ne znamo na pravilen način izraziti svoje želje. Ne? Recimo partnerju rečemo, ne? Lahko bi me večkrat objel, saj si moj partner. Ne? Okay? Lahko bi mi večkrat povedal, da me imaš rad. Ne? Ampak v bistvu to je dejansko neka komunikacija, ki pač je očitek, najedanje. Ne? Zakaj ne bi v bistvu rekel, poglej, želim si, da me objameš, me lahko objameš, mi lahko, ne vem, malo pocrklaš, mi lahko daš poljubčka, karkoli že.